kraj verjetno za vas za tako lepo priznanje ob tem delu sezone. Ja, sigurno. Tudi za domačem prvenstvu se borimo še zmeraj za naslov prvaka, tako da smo tudi v tem evropskem pokalu prišli do tega finala in se bomo potrudili po najboljših močeh, da osvojimo letos že to drugo lovoriko. Jaz osebno in niti noben od igralcev še ni gledal nobenega posnetka, tako da to bomo zdaj v teh prihodnjih dneh naredili. Opravili še dva treninga, se na njih pripravili, najboljše, kar se bo dalo in upam na ugoden razplet na portugalske tekme naporne. Naše čaka 3-4, tako da, da se odločimo, regeneriramo in dobro pripravimo in odigramo maksimalno. Pa je, se bolj čuti ta fizični ali psihološki psihološka utrujenost? Pa rekel bi bolj fizično, ampak tudi malo že psihološkega momenta. Se že kar vleče ta sezona, včasih že glave mogoče odhajajo, ampak se moramo zbrati do konca in maksimalno odigrati, tako da bomo na koncu vsi zadovoljni. Mm-hmm. Fredi, ekipa, ki gre v finale, slaba verjetno ni. Ne, sigurno ni, niti jaz. Mislim, nekaj tako na hitro, zelo bežno sem pogledal vse, kje bomo igrali. Točno analizo bomo naredili danes. Iz podatkov osnovnih, ki jih imam, so zelo neugodni doma, vse če gledamo rezultate, ki so jih dosegli, zdaj jih vse to je vedno bilo na portugalskem, zelo dinamičen, mogoče ne toliko taktičen, če se niso zdaj izboljšali, gre bolj nekako za divjaško igro, ker se veliko teče, tako da bomo morali na to paziti. Nekaj posebnega res v tem trenutku ne vem, ker nisem še analiziral njihovo igro. Pa so igralci tvojega pomočnika še vedno igra tam, ne? Bivši so igralci, mislim da iz Trun. Ja. Učičević je tam. Kako boš zdaj ti ekipo probal regenerirati? Kaj boste počeli do nedelje, da boste, bom rekel, v najboljši možni formi pričakali to tekmo? Intenzivnost treba res spraviti na minimum, si jo gledati in analizirati. Do skoraj bolj teoretičnega predavanja kot kot. Če večeri zmagal, pa moraš zmeriti dvekrat in igrati na zmago, tako da. Ja, smo včeraj pa zgubili, nisem nam šlo po naših željah. Zdaj pa sigurno ni nobenega pravnega spita več, da se gre na polno in če hočemo naš cilj doseči, da je tekma dobiti. Mi smo imeli mogoče še viška psihološke samozavesti, ne? Tako da, ampak leto se nam že večkrat, oziroma ker nekajkrat smo bili v situaciji, ko smo se reševali iz neke zelo zapletene situacije, tako je v štartu po porazu Trebnjem, potem takrat bi rekli, evo fantje, sredi maja mi se borimo za prvaka, borimo se, da bomo osvojili pokal, da bomo v finalu, pa ne vem, če bi oni sami rekli, ti si noro in še marsikdo okoli, če je sploh verjel, da mi bomo prišli te faze, da nekateri celo zdaj so upali, da bomo še prej končali prvenstvo, a pred tremi mesti smo bili mrtvi.